Odslej še več zabave. Vse, kar ponuja Seoul TV s Seoul Boxom za 1 euro, visokimi hitrostmi in ekskluzivnimi programi v novem paketu Top Trio. Več na seoul.net poševnica storitve in na prodajnih mestih Telekoma Slovenije. Odkrite deželo miru in lepote, kjer zorijo izbrani zakladi krasa. Smrkci ponovno v Mercatorju. Poleg dodatnih albumov in 3D kartic poišči na naših policah še knjige, DVD-je, igrače in posteljnino z motivi smrkcev. Mercator, najboljši sosed. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, lepo zdrav ponovno iz Nove Gorice. Tokrat s povratne tekme četrtfinala slovenskega pokala med Gorico in pa velenjskim Rudarjem. Prvo srečanje pred tednom dni v Velenju se je končalo zmago Rudarja z 2-1. To je bila tekma nekako v dveh delih. V prvem delu popolna premoč domačih, ki so dosegli 2 zadetka prek Klinarja in pa Rotmana. Edini zadetek pa so Goričani dosegli tik pred koncem sodniškega dodatka. Strelec je bil Dino Martinovič. In tako imajo Goričani sedaj kar dobro izhodišče, seveda pa je rezultat 1-2 tisti, ki mnoge ekipe zavede. To so tudi primeri iz evropskih pokalov. Letos je recimo takšen rezultat dosežen v gosteh zavedel Maribor proti izraelski ekipi, pa potem slavni škotski Glasgow Rangers proti Mariborčano. Postava velenjskega Rudarja je zelo podobna tisti izpred tedna dni. Vratar je Fink, potem pa branilci Rotman, Berko, Novakovič in Igbejše. Na sredini Mojakovič, Klinar, Žinko, Črnčič, ter v napadu Podlogar in pa Džokič. Manjka iz tiste postave samo Uroš Rošer, ki je dobil drugi rumeni karton na tekmi proti Gorici. Drugače pa kar 6 igralcev, ki niso igrali na zadnji prvenstveni tekmi, ko je v Celju Rudar premagal Celjane s 3-2. Postava Gorice, vratar Brljak, branilci Širok, Nejc Mevlja, Zarifovič in Alen Jogan. Na sredini potem Miha Mevlja, Kovačevič, Galešič, Vincente ter Martinovič in Plut. V napadu v moštvu po dolgem času v prvi enajsterici Dino Martinovič, pa po prestani kazni zaradi druge izključitve v sezoni tudi branilec Nejc Mevlja. Še sodniška trojka, Slavko Vinčič iz Maribora, naš mednarodni sodnik je glavni. Stranska sodnika sta Andrej Kokol iz Škofljice in pa Matej Žunič iz Kranja. Četrti sodnik je Tadej Mežnar iz Maribora. Zbralo se kar nekaj gledalcev na stadionu v športnem parku v Novi Gorici. Danes so torej možni tudi seveda podaljški, če bi Gorica zmagala z 2-1. Potem bi gledali podaljšek 2x15 minut in v primeru, da je bil še takrat neodločen rezultat, bi spremljali izvajanje 11 metrov. Seveda pa je do tam še daleč. Velenjski Rudar je ena redkih ekip, ki si lahko privošči to razkošje, da nastopa z eno ekipo v pokalu, z drugo pa v državnem prvenstvu. Vsaka čast, kapa dol trenerju Milanu Đuričiću, ki zaenkrat dobro krmari v obeh tekmovanjih. V državnem prvenstvu je Rudar tik za Gorico na 4. mestu, vendar s tekmo manj. Imajo namreč tekmo manj doma proti ekipi Maribora. Oba kapetana, desno kapetan domačih Nebojša Kovačević in pa pri Rudarju Amel Mujaković. Kovačević na prvi tekmi ni igral. Tu pa Denis Klinar, strelec prvega gola na prvi četrtfinalni tekmi. Polfinale slovenskega pokala bo na sporedu prihodno pomlad. Dino Martinovič pa je zadel v 92. minuti tekme v Velenju.
gre za nogometaša, ki dobiva na ceni in veljavi in pa še Rotman, strelec drugega zadetka velenjskega Rudarja na prvi tekmi. Minuta molka bo v spomin na domačega nogometnega nekdanjega igralca Albina Skupina, ki je umrl pri 86 letih, bil je član nogometnih klubov Volga iz Solkana, Šempetra in NK Branika, to so predhodniki današnjega nogometnega kluba iz Nove Gorice. Vse je torej pripravljeno v rdečih majicah nogometaši Rudarja, v modrih Goričani, ki jih spremljamo na naših zaslonih že tretjič v zadnjem tednu dni. Trener Miran Srebrnič, 41 let, nekdaj odličen nogometaš Gorice, tudi nekdani slovenski reprezentant. V času Zdenka Verdenika je postal reprezentant in pa Milan Đuričić, 66-letni Hrvat, ki je prevzel velenjsko moštvo po prihodu iz Celja. Začetek srečanja torej, prvi napad Velenčanov in samo še enkrat se lahko vprašamo, ali bodo Velenčani še enkrat več v tej popolnoma drugačni postavi uspešni proti Goričanom. Martinović je prestregel žogo, Martinović ob njem sta dva igralca, še vedno Martinović brez prekrška in prvi protinapad Velenčanov. Toda pet Goričanov se je že vrnilo svoje obrambne vrste. Je bil Podlogar, pa potem Mojaković. Plut. Najboljši strelec Goričanov v državnem prvenstvu. Plut letos v pokalnem tekmovanju še ni zadel. To je Nejc Mevlja in pa Jogan. Nejc Mevlja se je vrnil po izključitvi. Letos je bil dvakrat že izključen v državnem prvenstvu. Skos Rotmana je bil, potem podaja v sredino in žoga pri domačem vratarju Brljaku. Tudi Brljak brani samo v pokalu. Vratar, ki je prišel sicer iz Domžal v Gorico. Na drugi strani prav tako Gregor Fink, ki brani zaenkrat vrata Rudarja samo v pokalnem tekmovanju. Mojaković. Klinar. Predolga žoga tokrat na levo stran, kjer je bil Leon Črnčič. Na prvi tekmi je bil Črnčič v prvem polčasu zelo razpoložen na levem boku skupaj z Ibejšem. Še ena akcija Velenčanov, prvi poizkus daleč ob koncu druge minute. Streljal je Luka Žinko. Tudi Luka Žinko je nogometaš, ki je res veliko obetal. Pa potem Klinar in Džokić ter domača obramba in sedaj prva žoga Galešiču. Tam je Ibejše zgrešil žogo. Klinar, Podlogar. Podlogar je zelo močan, mladenič, star 20 let. Rotman na drugo stran, kjer je bil Širok. In prekršek nad Galešičem, ki je ponovno začel na desni strani. Trener Srebrnič je njegov igralni položaj na zadnjih dveh tekmah precej menjal. Mevlja in Zarifović. To je
Kovačević. Goričani s tremi napadalci. Vincente danes bolj v sredini, ponavadi igra bolj na desnem bočnem položaju, pa nekoliko bolj desno Plut in levo Martinović. Rotman. Mevlja. Mevlja in Vincente, pa dobro posredovanje branilca Novakoviča. Da Goričani vendarle igrajo nekoliko bolj poletno. Prisotna je želja, seveda danes se lahko uvrstijo med štiri ekipe polfinalistke slovenskega pokala, ki letos slavi svojo 60. izvedbo. In Pejše ter Berko in Novakovič. Na mesto Novakoviča igra v državnem prvenstvu seveda Aleš Jeseničnik. Žinko, zaostavil ga je Miha Mevlja, pa potem Rotman. Pred Podlogarjem je posredoval Joga. Rotman je dosegel res pravi evrogol pred tednom dni. Zarifović. Sedaj je Podlogar prišel mimo branilcev domačih. A potem Rotman in Brljak. Številko 15, Rajko Rotman, 22 let in pa Darko Brljak. V zadnjem prvenstvu je Brljak na nekaterih tekmah branil odlično za ekipo Domžal. Novakovič. Novakovič in Klinar. Klinar se bori tam z Mevljo, ki mu je dozel žogo. Sedaj Kovačević. Agresivna igra mladih Velenčanov. Brljak. Najbolj posrečen na žoga, to, da prišla je do Galešiča. Galešič proti Plutu, tam je bil Vicente. Kovačević. Strnjena je obramba Velenčanov. 9 igralcev se vrača pred svoj kazenski prostor. Res zelo disciplinirana igra Rudarja. In žoga domači. V napadu je bil Džokić. Džokić je v letošnjem pokalu dosegel en gol in sicer na tekmi prvega kola v Ilirski Bistrici, ki so jo Velenčani komaj dobili z 2-1. Majcen je dosegel prvi gol, drugega pa Džokić. Enake težave so imeli Goričani z nižjeligašem Tolminom. Sedaj priložnost Velenčanov pred vrati bil Podlogar, Črnčič strelja, toda Brljak na mestu. Brljak proti Plutu, Novakovič je bil višji. In dobro posredovanje Martinovića. Tokrat je žoga ušla za trenutek Podlogarju. Zarifović. Zarifović in Mevlja. Pet Velenčanov pazi na tri napadalce Goričanov. Črnčič. Dolge noge Leona Črnčiča. Našega mladega reprezentanta, izjemno obetavnega igralca, ki pa bo moral še nekaj malega dodati svojemu talentu, svoji nadarjenosti. Nebojša Kovačević in tule prekršek Džokića.
Zarifović. Nihče ne napada Zarifovića. Širok. Slaba podaja Goričanov. Nasploh imam občutek, da na zadnjih dveh tekmah je bil predvsem prehod iz zadnje vrste v igro na sredino igrišča zelo slab pri Goričanih. Nekako preveč nabijanja dolgih žog branilcev v konico napada. Tudi na tekmi proti Domžalam, ki so jo v soboto Goričani tule izgubili kar 3-0, je bila igra, njihova igra, zelo, zelo šibka. Tokrat Galešič na levi strani. Milan Đuričić, znan nogometni strokovnjak, ki je sestavil čvrsto ekipo v Velenju. Letos na gostovanju 3 zmage in 3 neodločeni rezultati in samo 2 poraza. Rudar je recimo leto zmagal v Lendavi, Domžalah in pa v Celju. Mevlja. Mevlja proti Plutu. Spet na mesto Novaković. Dolga žoga tokrat Finka. Toda samo do Zarifovića. Galešić in Ibejše, toda žoga z igrišča. Izkuša Goran Galešić. 4 leta že v Novi Gorici. Ta bosanski nogometaš, tudi nekdani član Nade, bosanske reprezentance. To je bil Miha Mevlja. In nov napad Podlogarja. Podlogar in Klinar. Rotman. Samo žoga vratarju Brljaku. Zaenkrat še nobenih situacij pred enimi ali drugimi vrati, kar priča o tem, da sta moštvi dobro postavili svojo igro. Težko je razviti akcije. Poskušal je Plut in še ena žoga gostom. Martinović. 5 nastopov Martinovića letos v državnem prvenstvu, po 1 gol pa v pokalu in pa v državnem prvenstvu. Kovačević. Kovačević in Plut. Še enkrat Kovačević. To, da Vincente je bil tam ukopan, kot steber je stal kakšnih 30 metrov od vrat in seveda Kovačevićeva podaja je bila za nedosegljiva. Brazilec William Franklin Vincente, ki na zadnji prvenstveni tekmi zaradi kartonov ni igral. Tukaj je Žinko slabo posredoval. Nejc Mevlja. Dolga žoga proti Vincenteju. Višji je bil ponovno Novaković. Žinko. Novaković kraljuje v skoku pred svojim kazenskim prostorom z visokimi žogami. Mislim, da Goričani prav veliko ne bodo storili proti velenjski obrambi. Vsaj zaenkrat tako kaže. Jakin Martinović, prekršek je napravil Klinar, 19-letni Denis Klinar. Na tleh Dino Martinović in to je prosti udarec domačim. Kovačević in pa Mevlja nadaljuje ta igro. Vincente. Vincente sedaj pregral 1-2 igralca in potem spet padec za... Prosti udarec seveda Goričanom. Ne, ne bo nič. Zdelo se mi je, da je bil tule prekršek. Poglejmo, Vincente, ja. Na pretekmo sem imel krajši pogovor s Florianom Debenjakom. Poglejte, tule res ni bilo prekrška.
ki je ocenil igro Incenteja kot zelo čudno, nestabilno, da igralec prehitro pada in da so ga sodniki že nekako preštudirali. Lepo se je videlo, da je sodnik Slavko Vinčić zelo dobro videl, da nad Vincentejem ni bil storjen prekršek. Morda bi lahko Goričana celo kaznoval z rumenim kartonom zaradi simuliranja. Podlogar v napadu. Podlogar poskušal je strelom proti vratom, še vedno Podlogar, odkriva se Rotman. No in to bo prvi udarec iz kota gostom. Dobro se je znašel sedaj Podlogar. Nejc Mevlja pa je žogo poslal z igrišča. Gneča v kazenskem prostoru pred vrati Brljaka. Napaka za trenutek. Brljaka, to je priložnost in mimo gola. Mimo gola je streljal sedaj Črnčič. Prva velika priložnost Rudarja je bila to. Po napaki domačega vratarja ni zadel Leon Črnčič. Poglejmo še enkrat. Tule je imel Črnčič priložnost, no med tem se je Brljak že vrnil v svoja vrata, potem ko je žogo nesrečno odbil oziroma slabo zadel. In nova akcija Podlogarja. Podlogar! In dobro se je moral potruditi Brljak, da je zaustavil ta udarec. Mladi Velenčani so razpoloženi in motivirani, nikaj. Tule Podlogar in pa Mevlja. In Brljak je imel precej dela, da je zaustavil nevaren strel Mateja Podlogarja. Novaković, igranje z roko. Nenada Novakovića. No, tule se je lepo videlo, da je Novaković igral z roko. Počasni posnetki so seveda potencialnim nogometnim prevarantom seveda pristrigli krila. Prosti udarec domačim. Galešić in Martinović sta tam. Razdalja je precejšna. Recimo debelih 30 metrov je to odvrat. Mislim, da bo streljal kar Martinović. Martinović strelja, zadev je Črnčiča. Kovačević in sedaj Širok organizira ta napad. Kar trije Velenčani so bili tam v bloku. Leon Črnčič je nogometaš, ki zna igrati tudi v defenzivi, v obrambnih nalogah in to je še kako pomembno na takih tekmah. Mevlja. Zarifović. Zarifović in Nejc Mevlja, dolga žoga proti Vincenteju. Mujaković, še enkrat Vicente. Širok. Veliko žog Goričanov na desno stran. Prepočasi teče njihova igra. Odličen prodor sedaj Podlogarja. Podlogarja je potem še enkrat ujel Mevlja. Podlogar v kazenski prostor. Tu je Zarifović, ki je razčistil kočljivo situacijo. Galešić in Črnčič se borita za žogo. Galešić proti Vicenteju, hitri Vincente. A Brazilec je prišel do žoge še enkrat, no in sedaj prekršek. Sedaj prekršek. Sodnik Slavko Vinčić je videl, da je tule Berko. Igral, no seveda, grd udarec v golenico, to, da tam imajo nogometaši ščitnik. Prosti udarec. Pred vrati Finka. Sedaj bodo domači pritisnili proti nasprotnikovim vratom.
Tam pred golem stoji tudi Zarifović. Zarifović in Novakovice, tu le lovita v kazenskem prostoru. Pa Žinko, Berko, brata Mevlja. Pa daja pred vrata in to je prvi udarec iz kota domačim. Ne, ne bo, ne bo. Imel sem občutek, da bo kot, to da kot kaže, je vendarle tam Zarifović zadnji, je bil zadnji tisti, ki se dotaknil žoge. Dolga žoga Finka, v skoku je bil Mevlja in sedaj Martinović. Toda slaba podaja Martinovića. A prekršek nad Mevljo, tokrat Luka Žinko. Luka Žinko je nogometaški zelo dober v defenzivnih nalogah. Konec koncev je tudi igral za našo A reprezentanco, tri tekme. V dresu Domžal je bil odličen. Sedaj priložnost Galešića. Galešić, toda slaba podaja v konico. Tam je stekel na prvo vratnico Vincente, na drugo pa Plut. Šestnajst minut je mimo, izid nič proti nič v Gorici. Domači se trudijo na vse kriplje, da bi dosegli tisti gol, ki bi jih popeljal v polfinale, kajti izid ena proti ničim je dovolj za napredovanje iz tega dvoboja. Jogan. Spet slaba podaja Jogana. Podlogar. Podlogar in Džokić, pa potem Rotman. Tokrat je širok, slabo podal Kovačević, spet za hrbet široku. Mevlja. Brez prekrška. Dobro je sedaj žogo dozel Mevlji Klinar. Mujaković, Mujaković, Klinar. Klinar ima sedaj priložno, še vedno pregrava Mujaković. Žinko strelja in gol! Euro gol Žinka za vodstvo Rudarja z ena proti nič. Kakšni zadetki padajo v tem četrtfinalu. Luka Žinko ena proti nič. Na prvi tekmi je dosegel takšen gol Rotman, sedaj pa izjemen zadetek Luke Žinka. Njegov drugi gol letos v pokalu in Velenčani vodijo z ena proti nič skupno. Pa je to že tretji zadetek. Poglejmo še enkrat. Z 25 metrov neobranljiv strel in vratar Brljak je bil popolnoma brez moči. Zavita žoga, prava vijačnica in Brljak res pri temle udarcu ni mogel storiti ničesar. Sedaj morajo Goričani seveda doseči najmanj dva gola za morebitni podaljšek. Za napredovanje brez podaljška pa tri zadetke. Še ena žoga Rudarju, ponovno jo je priboril Črnčič. Najstarejši igralec pri Gorici Nebojša Kovačević, tudi najstarejši igralec danes na igrišču s 34 leti. Goričani imajo težave, preveč pasivna igra, mislim, da preveč igralcev v zvezdni vrsti stoji. Premalo je tistih odkrivanj in res čudno je, kako je v enem tednu igra Gorice povsem razpadla. Potem, ko so premagali doma Koper 4-1 in igrali odlično v drugem polčasu, pa so na zadnjih treh tekmah neprepoznavni. To je Mujaković. Pa Vicente. Brazilec Vicente, 22 let. Pri
prišel je iz brazilske ekipe Figueirense, ki igra občasno v elitni brazilski ligi. Še en prekršek in prosti udarec Rudarju. Prekršek je napravil Miha Mevlja. Prosti udarec tokrat z več kot 30 metrov v korist Rudarja. Pri žogi sta Rotman in pa Novaković. Seveda živi zid mora biti postavljen, kajti prave snajperje imajo v svoji ekipi Velenčani. Tokrat bo poizkušal branilec Nenad Novaković. Novaković, žoga je prišla do Klinarja in sedaj Galešić. Na levo stran se odkriva Plut, toda neuspešna podaja Vicenteju. Tudi Galešić je v zadnjih treh tekmah nekako me spominja kot na kobro brez strupa. Rotman, lepo Podlogar mimo Jogana. Še vedno Podlogar in pa Martinović, drugi udarec iz kota Rudarju. Hiter je Podlogar. Martinović ga je nesrečo ujel, potem ko je zaostal Alen Jogan. Udarec iz kota Mujakoviću. Teče pa že 26. minuta igre v prvem polčasu. Tam je Črnčič za Brljakom. Zavita podaja je bila to. Kapetan Mujaković je izkušen nogometaš pri 29 letih. Že desetletje igra v slovenski elitni diviziji oziroma v prvi ligi. Mevlja, Mevlja proti Plutu, Galešić, spet podaja daleč v zadnjo vrsto, tu je Širok, pa potem Zarifović. Martinović. Martinović je, mislim, da nogometaški še najbolj buri pri Goričanih. Zaenkrat popolnoma odsekan od igre Vito Plut. Berko. Berko in Ibejše. Slednji je bil na prvi tekmi v prvem polčasu domala non-stop pri žogi. Tokrat pa nekoliko drugačna taktika. Več igre po desni strani. Rotman. Rotman in Podlogar. Tokrat mu je Jogan odvzel žogo. Prekršek nad Žinkom. Napravil ga je Miha Mevlja. Brata Nejc in Miha Mevlja sta dvojčka, seveda, rojena 12. junija leta 90. To je bil prosti udarec Rotmana, pa žoga pri Zarifoviću. Novaković. Tudi Novaković je razigral. Novaković sedaj šprinta za svojo žogo. To je Nejc Mevlja, ki jo je pustil z igrišča. Zaenkrat se vse odvija po željah Velenčanov. Velenčani so svojo edino pokalno lovoriko osvojili leta 98, ko so v finalu premagali Ajdovsko Primorje 1-2 in 3 proti nič. Državni prvaki v samostojni Sloveniji še niso bili, zato pa so v nekdani slovenski ligi, ki je bila predhodnice državnega prvenstva, dvakrat zmagali leta 77 in leta 91, tik pred osamosvojitvijo. Takrat se je v Velenju igral najboljši nogomet v Sloveniji, seveda, če ne upoštevamo zvezdnih ligašev.
Črnčič in Klinar. Klinar se je odločil za strelo daleč, Brljak je ta strel branil z lahkoto. Toda Denis Klinar je na pokalnih tekmah letos pokazal, da je nogometaš, na katerega je potrebno računati, in mislim, da se bo zelo kmalo znašel tudi na spisku selektorja mlade reprezentance Tomaža Kavčiča, ki to srečanje seveda spremlja. Podlogar. Še enkrat Podlogar, pa potem Jogan. Brljak, spet slaba žoga. To, da seveda vratarja postavljati že v tak položaj, je nesmiselno strani obrambe. Nekateri vratarji so individualno bolj sposobni od drugih. Martinović pa v prazno. Martinović v prazno. Plut je bil na desni strani, Vicente na levi. Nihče ni utekel proti vratom. In Miran Srebrnič samo nesrečno spremlja dogodke. Tudi predsednik nogometne zveze Aleksander Čeferin danes na tribunjah, pa generalni sekretar Aleš Zavrl, predsednik Združenja prvoligašov Brane Florenice, pravi, tu so domala vsi najvidnejši nogometni funkcionarji. Za enkrat na štadionu nisem videl samo novega selektorja Slaviše Stojanoviča. Če ga ni na štadionu, pa sem prepričan, da po televiziji spremlja tole srečanje. Ibejše. Ibejše in pa Črnčič. Črnčič v sredino, kjer je bil Podlogar. In to je kot. Udarec iz kota, tretji Rudarju. Podlogar povzroča precej težav velenjski obrambi. Konec koncev je tudi edini nogometaš, ki je letos na prvenstveni tekmi med tema dvema nasprotnikoma v Velenju dosegal gol za zmago Velenjčanov z 1-0. Še ena podaja proti Brljaku. To je Galešič, toda Črnčič je bil hitrejši. Velenjčani so tisti, ki so zaenkrat bolj konkretni, boljši nasprotniki, tudi zasluženo vodijo z 1-0. Toda Goričani bodo morali pokazati kaj več. Martinović, sedaj priložnost Martinovića, mimo gola. Prva prava priložnost Goričanov. Streljal je Dino Martinović. Poglejmo, lepo se je preboril tale prostor za strel. Potem pa za kakšne pol metra zgrešil vrata Gregorja Finka. Poskušal je tokrat Plut. Mislim, da je premalo pritiska na branilce Rudarja strani Goričanov. Mevlja. Mevlja in Novaković. To je Rotman. Rotman in Džokić. Žoga domačim. Trener Srebrnič s resnimi pogledi seveda spremlja to tekmo. Prosti udarec Kovačeviču. Torej je Klinar skočil previsoko, skoraj za vrat domačemu kapetanu. Mevlja. Igra Gorice, kot da bi vodili oni 1-0. Spet Vincente nižji od Mojakoviča, pa Galešič v prazno. Rotman. Kovačević in pa Žinko. Plut. Brljak. Nič kaj obetavna igra domačih.
ali bo drugi polčas prelomnica po slabem goriškem tednu. Nejc Mevlja. Martinovic se vrača na svojo polovico po žogo, ob njemu vse skozi Žinko. Slava podaja proti Galešiču. Galešič čaka na žogo, tudi tam je ogromno igralcev, še vedno Goran Galešič, ki strelja. To, če je bil tole strel, no ja, ponesrečen strel, bomo rekli, da ne bi bil kdo užaljen, ki zna ta element nogometne igre bolje. Povsem je zgrešil žogo Galešič, ki se je zavrtela na njegovem stopalu in zgrešila smer. Plut. Plut in Galešič. Jo, zes, tole pa prekrša Galešiča, ki se je spotaknil najprej na žogi. Na tleh Mujaković. Na klopi pri Rudarju so, lahko rečem, sta tista najboljša zvezdna igralca v državnem prvenstvu, Tolimir in Trifković, pa odličen napadalec Luka Majcen. Tudi Dejan Purišič, ki je na prvi tekmi igral v drugem polčasu zelo dobro. Torej, močno klop ima seveda trener Milan Đuričić. Berko. No, seveda Mujaković je hitro vstal. Tudi v tako hladnem vremenu in visoki vlagi se ni prav prijetno valjati po travi. No, tam pa je Zarifović sedaj Ibejšeja poslal v glavnega sponzorja letošnjega pokala. No. No, če pri kakšnem hokejskem klubu v Ligi Ebel potrebujejo dobrega branilca, ga imajo morda v Gorici. To je bil dober bodiček. Skočil Martinovič, pa Vicente. Vicente spet za hrbet, tokrat Joganu. Zarifović. Tudi on je izbil žogo povsem izven smeri. Devet minut do konca prvega polčasa pri vodstvu Rudarja z golom Žinka z 1-0. Vicente in Žinko, ki je tokrat napravil prekršek nad Brazilcem. Vicente je letos v državnem prvenstvu en gol, enega je dosegel tudi v Tolminu v drugem kolu.